Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, prihaja častna enota policije in ešalon praporščak. Ade, stop! Vodi korako. Na, prej! Lepo pozdravljeni. Predvsem pa najlepše pozdravljeni, spoštovani policisti in policistke, ker danes je vaš dan. Spoštovanja vam ne izrekamo zgolj zaradi uljudne formalnosti. Ne, izrekamo ga iskreno, saj si spoštovanje s svojim delom, strokovnostjo, predanostjo, pogumom in razumom v najtežjih življenjskih situacijah več kot zaslužite. Varnost je pred kruhom in ljubeznijo. Šele varni zares živimo, ljubimo in ustvarjamo. Vi ste tisti, ki nam zagotavljate ta občutek, ki je zaradi vašega predanega dela pogosto tako samoumeven, da se ga niti ne zavedam. Pravično je, da vsa družba in država gleda na vas spoštovanje. In to spoštovanje izraža s tem, da vam omogoča najboljše pogoje za delo, najboljšo opremo in vas za vaše delo ustrezno nagradi. Spoštovanje ne sme biti samo beseda. Gotovo bo moje besede potrdil policist, ki v svoji policijski karieri vse to tudi izkusil. Magister Senad Jušić, vršilec dolžnosti generalnega direktorja policije, spoštljivo vas vabim k besedi. Spoštovani minister za notranje zadeve, gospod Boštjan Poklukar.
Spoštovani minister za obrambo, gospod Marjan Šarec. Spoštovani predstavniki vlade, kabineta predsednika Republike Slovenije, kabineta državnega zbora in drugih državnih organov. Cenjene uslužbenke in uslužbenci policije, policistke in policisti. Spoštovane dame in gospodje, dragi gostje, lepo pozdravljam. Dan policije ima za zaposlene v policiji velik pomen. Ta dan je zaznamovan z vlogo takratne milice v slovenski osamosvojitveni vojni, ki se je z odločnimi dejanji, prežetimi s pogumom in požrtvovalnostjo miličnikov in miličnic, uprla agresiji Jugoslovanske ljudske armade, ki je z močjo orožja poskušala streti željo do samostojnosti. V slovenski policiji se z izjemnim spoštovanjem spominjamo predvsem pogumnih dejanj naših ranjenih in padlih kolegov policistov, ki so utrli pot Sloveniji v samostojnost in njeno svobodo. Za doseganje tega plemenitega cilja so žrtvovali svoje zdravje, svoje življenje. Gre za plemenito dejanje, ki ga ni možno vrednotiti, je pa vredno vsega spomina in opomina za vse nadaljnje rodove. Biti pripaden policijskemu poslanstvu ne pomeni le izbrati poklic policista, temveč živeti ga kot osebno vrednoto in življenjsko usmerjenost. Pripadnost zato ni zgolj prazna fraza. Pripadnost je tista, ki nas povezuje kot kolektiv in v nas vzbuja predanost najprej sočloveku, nato poklicu in našim skupnim ciljem. Zagotavljati varno življenjsko okolje za vse. Policijsko delo je zahtevno in nevarno. Le redki so pripravljeni sprejeti tako visoko poklicno tveganje, če tudi gre za plemeniti cilj. Za ta poklic se vsak posameznik odloča zavestno. K tej odločitvi pa ga spodbuja in vodi želja pomagati ljudem. Ob vse, kar policisti in policisti doživljamo na terenu, bi marsikateri med nami lahko že zdavno upokojil. Ko vidimo in doživimo stvari, ki jih noben človek ne bi smel. In takih dogodkov ni malo. Govorim o hudih prometnih in drugih nesrečah, o družinskih tragedijah in samomorih, ki jih obravnavam. V zadnjih letih ni malo primerov, ko zaradi svojega dela prejemamo resne grožnje strani posameznikov ali organiziranih kriminalnih združb in še bi lahko našteval. Spoštovani, danes ni težko zamenjati službe. A zavezanost višjemu cilju in iskrena želja, da bi zaščitili šibkejše, sta tisto, zaradi česar gremo policisti in policistke preko vsega in se tudi po najtežjem delovniku naslednji dan znova vrnemo v službo. Motivirani in še trdneje odločeni, da bomo še naprej ustvarjali varnejši svet. Marsikdo bi rekel, da je takšno tveganje novost. Sam pravim, da je to čista in najbolj iskrena požrtvovalnost. Naše poslanstvo mora krepiti zaupanje v delo policije kot državotvoren organ. Vrednote so duša policije kot organizacije, so odraz pričakovanih prioritet in osebnostnih lastnosti policistov. Vizija pa je želeni cilj služiti ljudem in zagotavljanje visoke stopnje varnosti. Naše opravljeno delo, tudi tisto, ki gre velikokrat skromno in tiho mimo svoje medijskih luči, nam omogoča, da za razliko od številnih drugih držav, tako v Evropi, kot širše po svetu, živimo v precej varnem okolju. Zato smo lahko sleherni uslužbenki ali uslužbencu policije, policistki ali policistov, preprosto, a globoko hvaležni. Velikokrat je namreč slišati neupravičene pripombe o delu javnega sektorja. Kot da kritiki ne bi vedeli, da nam ta zagotavlja storitve, brez katerih ne bi mogli. Varnost je zagotovo ena takih. In potrebujemo jo vsi, tako posamezniki, kot tudi gospodarski subjekti in državne ustanove. Kot sta voditelja v začetku lepo povedala, varnost je pred vsemi ostalimi dobrinami in vrednotami. Le v varnem okolju lahko živimo, se razvijamo, gradimo domove in ustvarjamo družine. Odpiramo podjetja in opravljamo svoje delo, ter uresničujemo svoje želje in svoje sanje. Bilo pa bi nepošteno reči, da smo za varnost zaslužni le v policiji. Tu so tudi druge institucije in državni organi, s katerimi se dopolnjujemo. Predvsem pa varnost gradimo skupaj partnerskim odnosom s državljankami in državljankami. Ljudje so tisti, ki jim je naše delo namenjeno, ki nam pri naših nalogah pomagajo in izkazujejo podporo. Ali delamo dobro, nam bodo pokazali svojim zaupanjem. Bolj kot
za všečnost komorkoli, si v policiji moramo prizadevati, da si bomo prislužili in ohranili zaupanje javnosti. Vodilo našega dela je skrb za varnost slehernega posameznika. Z veseljem lahko povem, da se je policija po javnomnenjskih raziskavah ponovno povzpela med zaupanje vredne institucije. Na to smo upravičeno in izjemno ponosni. Tega zagotovo ne bi bilo brez predanega dela vsakega od nas, spoštovane sodelavke in sodelavce. Dan policije je praznik, ki nas združuje okoli skupnih spominov na preteklost in ki nas opominja, da lahko kot družba velike premike naredimo le, če presežemo lastne interese in se kot posamezniki zavežemo ciljem, ki so večji od nas. To zavedanje nas je pred dobrimi 30 leti povezalo, nam prineslo samostojno državo in postavilo temelje sodobne policije. Tesno sodelovanje miličnikov in civilnega prebivalstva je bilo tisto prelomno dejanje, ki je iz slovenske milice naredilo zaveznika slovenskega naroda. Iz spoštovanja do vseh ranjenih in padlih kolegov, ki so dali svoje življenje za našo prihodnost, poskrbimo, da tudi sodobna policija ostane zaveznica drugim institucijam in državnim organom, zvesta ljudem in zaščitnica njihove pravice do varnega, svobodnega življenja. Ni naključje, da letošnjo slovesnost ob dnevu policije praznujemo na Primorskem. Primorska namreč še kako dobro pomni, kaj pomeni biti pod vplivom tujega gospodarja in kako pomembno se je boriti za pravico, da v svoji sedanjosti in prihodnosti odločaš sam. Policisti in policisti so se leta 1991 v sodelovanju z državljankami in državljani Republike Slovenije odločno uprli tujemu gospodarju in uspeli obraniti samostojnost in suverenost mlade države Republike Slovenije. Spoštovane policistke in policisti, cenjene sodelavke in sodelavci iz vseh slovenske policije, hvala vam za vašo predano delo in iskrene čestitke ob našem prazniku. Hvala za vaš nagovor, magister Senad Jušić. Izrek pravi, da je politika umetnost možnega. Ne čudežev, le kar je možno, pričakuje slovenska policija. Predvsem pa strokovno neodvisnost in materialne pogoje za delo. Saj je policija eden od temeljev državne ureditve in njene dolgoročne varnosti in stabilnosti. Spoštovani minister za notranje zadeve, gospod Boštjan Poklukar, vljudno vas vabi k besedi. Spoštovane policistke in policisti, veteranke in veterani, spoštovani minister za obrambo, poslanke in poslanci, spoštovani vršilec dolžnosti generalnega direktorja policije, spoštovani visoki gost. Danes praznujemo dan slovenske policije v spomin na zgodovinski dan osamosvojitvene vojne leta 1991, ko so koroški miličniki skupaj s pripadniki teritorijalne obrambe v hudi bitki z vojaki jugoslovanske armade obranili mejni prehod Holnec, kjer sta žal padla tudi miličnika Željko Ernojič in Bojan Štumbelj. V vojni za samostojno in neodvisno Slovenijo pa so svoje življenje izgubili še miličniki Marjan Dobelšek, Stanko Strašek, Robert Hvalc in Franz Šoster. Vaš pogum in odločnost braniti svojo domovino vam slovenska policija in slovenski narod ne bo nikoli pozabil. Po teh dneh, pred 32 leti, se je rojevala samostojna in neodvisna slovenska država. Slovenska skupščina je 25. junija 1995 razglasila temeljno ustavno listino o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije, deklaracijo o neodvisnosti ter več zakonov, s katerim je Slovenija prevzela pristojnosti federacije.
Naslednji dan zvečer je bila pred parlamentom slovesna razglasitev samostojne in neodvisne Republike Slovenije. Zgodovinska čast igranja nove državne himne Zdravljice je pripadla vodbi Milice. Častniki teritorijalne obrambe so dvignili novo zastavo Republike Slovenije, še danes pa nam odzvanjajo zgodovinske besede prvega predsednika Republike Milana Kučana. Danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan. Nov dan pa Sloveniji ni prinesel nič dobrega. Na ozemlju celotne države se je začela vojna. Tukaj na Primorskem že dan prej. Slovenska milica, zgodovinska predhodnica slovenske policije, je v osamosvojitveni vojni skupaj s teritorijalno obrambo in celotnim slovenskim narodom sodelovala pri številnih zaporah, na barikadah in oboroženih akcijah ter spopadih z agresorsko jugoslovansko armado. Boji so bili težki, bile so žrtve, večkrat je zmagal celo razum, agresor pa je bil kmalo dokončno poražen. Slovenska milica je bila vedno na pravi strani zgodovine, demokratičnih procesov in prva pri varovanju domovine. Zato smo letos s ponosom sprejeli pobudo Zveze policijskih veteranskih društev Sever, da se praporu slovenske policije in specialne enote ob dnevu slovenske policije pridružijo tudi prapori Združenja Sever. Spoštovanje policijskih veteranov pomeni spoštovanje naše lastne države, odnos do naše zgodovine ter najpomembnejše odnos do naših sodelok in sodelcev. Spoštovane veteranke in veterani, vedno dobrodošli med nami. Danes je slovenska policija demokratična. Policija demokratična, avtonomna, enotna in moderna organizacija, ki spoštuje človekove pravice in temeljne svoboščine vsakega posameznika ter izvaja svoje zakonske naloge in pristojnosti. Zaradi še večjega zaupanja javnosti v institucijo policije in ministrstva za notranje zadeve, predvsem pa zaradi naše transparentnosti in odprtosti sistema notranje varnosti, smo se odločili, da nadzor povabimo vse demokratične nadzorne mehanizme v državi ter sporočamo, da ste pri nas vedno dobrodošli. Slovenija se tako kot celoten svet sooča z vrsto novih okoliščin, neznank in sistemskih izzivov na področju varnosti. Moje politične prioritete so znane. Bolj odločen boj s korupcijo, učinkovito upravljanje migracij, predvsem pa visoko profesionalna in moderna policijska organizacija. Vlada dr. Roberta Goloba je zagotovila policijo visoko in stabilen proračun za njeno nemoteno delovanje ter kakovostno upravljanje policijskih storitev na lokalni, regijski in državni ravni. Verjamem, da bo slovenska policija s svojim učinkovitim delom še povečala zaupanje državljank in državljanov. Poklic policista je v zadnjih letih med mladimi vse bolj zaželen. Sistematičen pristop zaposlovanja pa daje dobre rezultate skozi širok nabor kandidatov za policiste. Zaradi vse večjega zanimanja mladih za poklic policista, predvsem pa za pošteno in transparentno karierno napredovanje vseh zaposlenih v policijski hierarhiji, si vsi skupaj želimo vzpostaviti karierni sistem v policiji, ki ga že pripravljamo. To je naš skupni strateški cilj. Vse bolj pomemben del aktivnosti slovenske policije postaja sodelovanje v mednarodnih operacijah in misijah. Sodelovanje slovenskih policijskih policistov na misijah na Kosovo, v Ukrajini, v Gruziji in v Palestini, sodelovanje v policijskih in kriminalističnih operacijah agenciji Frontex in Europol ter organizaciji Interpol je pomemben gradnik miru in varnosti ter neprecenljivo pridobivanje operativnih in štabnih izkušenj mnogokrat na varnostno nestabilnih območjih sveta. Na ministrstvu je v strokovni pripravi novela zakona o nalogah in pooblastilih policije in novela zakona o organiziranosti in delu policije. V pripravi je nova resolucija o nacionalnem programu preprečevanja in zatiranja kriminalitete za obdobje 5 let. Jeseni začnemo s pripravo resolucije o dolgoročnem razvojnem programu policije za obdobje naslednjih 10 let. V postopku sprejemanja obeh novel in resolucij se veselim živahne strokovne in politične razprave. Saj gre ne nazadnje za temeljna policijska zakona,
ki daje pa policiji tako orodje za njeno delovanje in ukrepanje kot podlago za policijsko organiziranost. Depolitizacija policije ne sme nikoli in nikdar postati političen lov na čarovnice, ampak samo in predvsem pravni postopek, ker bo odgovor, ali je kdo prekoračil zakonska pooblastila, iskalo specializirano državno tožilstvo in jih predložilo sodišče. Vseeno pa upam, da se v primeru ukrepanja policije v množičnih demonstracijah to zgodi čim prej. Tudi to je pravna država. Slovenska policija danes rabi predvsem mir, da lahko svoje naloge upravlja čim bolje. Od mene ne pričakujte, da se bom kot politik vmešaval v operativne ali kadrovske postopke policije, a bom v nadzoru vedno posegel povsod tam, ker se bodo ugotovile sistemske napake in pomanjkljivosti, ter z navodili in usmeritvami policiji naložil nadaljnje ukrepe in izboljšave. Voditi tako kompleksno organizacijo kot je slovenska policija ni enostavna naloga. Zato ob tej priložnosti čestitam vršilcu dožnosti generalnega direktorja policije, magistru Senadu Jušiću, za dobro, preudarno in odločno vodenje slovenske policije. Rad bi se zahvalil tudi obema socialnima partnerjama, Policijskemu sindikatu Slovenije in Sindikatu policistov Slovenije, za konstruktivno držo pri iskanju rešitev v dobro naših zaposlenih. Podpis sporazuma o delu policistov po vstopu Hrvaške v Schengen in podpis aneksa kolektivne pogodbi o fondu UR za sindikalne zaupnike v ostalih organih sindikata je dobra popotnica za nadaljnje reševanje naših skupnih izzivov in trden temelj našega medsebojnega zaupanja. Spoštovani, slovenska policija je avtonomna in zaupanja vredna institucija, temelječa na visoki stopnji spoštovanja vladavine prava, enake obravnave in sorazmernega ukrepanja. Slovenske policistke in policisti so v službi ljudi in za ljudi. Ob dnevu slovenske policije čestitam policistkam in policistem in se vam zahvaljujem za vaše delo. Želim vam prijetno praznovanje in še veliko uspeha pri vašem delu. Vsem tistim, ki pa ste na svoji službi ali na misiji v tujini, pa želim mirno in varno upravljanje vaših nalog. Biti policistka ali policist je čast, je poslanstvo in je priseg. Hvala vam, srečno slovenska policija in srečno Slovenija. Spoštovani minister, najlepša hvala za izrečene besede. Moži in žene v modrem ste varuhi življenj in premoženja že od časov, ko smo bili republika v republiki, država v državi, vedno zavezani ustavi in zakonom ter predani ljudem. Ljudski v najbolj prvinskem pomenu besede. To ste dokazovali ves čas obstoja in dokazali ob akciji Sever, ki je do konca dokazala vašo avtonomnost in zavezanost domovini in ljudem. To ste dokazali s ključno vlogo v vojni za Slovenijo, kjer ste bili v prvih dneh prvi in ključni pri obrambi neodvisnosti mlade države. In to s sloganom Skupaj za varnost, ki se vsak dan potrjuje z vašim delom, dokazujete tudi danes, ko smo samostojna in neodvisna država. Toda najprej je dom, ki nas zaznamuje. Čas in pokrajina, ki nas oblikujeta. Skupnost, ki nas združuje in daje vrednost našemu delu, da smo, kar smo in kdor smo. Da ste, kdor ste. Zaradi vas je domovina varan in topel dom. In sanje v domovini so resnično življenje. Thank you.
Izrekajmo njihova imena, da ne bodo samo urezane črke na spomenikih. Z žalostjo, ponosom in spoštovanjem izrekamo njihova imena. Robert Hvalc, Željko Ernojič, Bojan Štumberger, Stanislav Strašek, Marjan Dobršek, Franc Šuster. Počastimo spomin na vse padle policiste med osamosvojitveno vojno in vse miličnike in policiste od ustanovitve dalje z minuto molka. Bo!
Policija je kompleksna in mnogotera organizacija, ki zahteva mnoga znanja in specialnosti. Vse so enako pomembne. Vse in vsi štejeme. Specialna enota policije izvaja naloge na področju protiteroristične dejavnosti in opravlja zahtevnejše operativne naloge policije, ki so povezane z visoko stopnjo tveganja za varnost, zdravje ali življenje ljudi in pri katerih se zahteva najvišja stopnja izurjenosti in psihofizičnih zmožnosti ter uporaba posebnih znanj in veščin. Je vrhunsko izurjena policijska enota, ki je svojo mobilnostjo, prilagojeno taktiko delovanja in sodobno opremljenostjo sposobna razreševati najzahtevnejše varnostne naloge. Njeni pripadniki se usposabljajo za izvajanje nalog z najvišjo stopnjo tveganja. Zgodba specialne enote policije je v veliki meri zgodba njenega prvega poveljnika Vinka Besnika. Znal je in verjel je v svoje može, da je nemogoče postalo mogoče.
za specialne enote. Ni bil le njen poveljnik. Bil je eden ključnih operativnih mož v procesu osamosvajanja in med vojno za Slovenijo, ki pa svoje vloge nikoli ni poveličeval. Bil je mož dolžnosti in časti, poguma in trezne pameti. Slava! Vršilec dolžnosti generalnega direktorja policije magister Senad Jušić in poveljnik specialne enote Damjan Žagar, vljudno vaju prosim, da prideta na oder. Magister Jušić, prosim, da razglasite poimenovanje. Slovesno razglašam, da se od danes vadbeni gol Center Gotenica imenuje vadbeni center Vinka Beznika Gotenica. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, pospremimo odhod častne enote policije in ešalona preboščakov z prizorišča. Nota, jedno! Na desno rad, hop! Mnogokrat ste v življenjski nevarnosti,
In še marsikaj, česar se ne da našteti, saj je naše življenje nepredvidljivo. Kot je nepredvidljivo življenje samo. Lepo in težko hkrati, ter zaradi vas in izjemnih posameznikov varno. Zaradi tega lahko iz vsakega dne raste upanje za boljši jutri. Ali, kot je zapisal pesnik pariških ulic Jacques Prévert, misli okamnele pred čudežno brezbrižnostjo strastnega sveta, spet najdenega sveta. Sveta, ki ima cvek iz vedenja in pet iz življenja, treznega in pijanega sveta, žalostnega in veselega, nežnega in krutega, resničnega in nadresničnega, strašljivega in zabavnega, nočnega in dnevnega, navadnega in neobičajnega, a lepega nad vse. Res, posebni ste. Skupnost ste, ki vam jo lahko marsikdo zavida, saj se lahko zanesete drug na drugega in si zaupate tudi v najtežjih trenutkih. Modra družina. Tovarišija kot je ti par. Oh,
policistke in policisti. Slovesno to, zares slovesno. In več kot zasluženo. Čeprav bi si priznanje zaslužilo še mnogo več policistk in policistov. Toda ravno zato imajo priznanja posebno vrednost in nemerljivo ceno. Spoštovana minister za notranje zadeve, gospod Boštjan Poklukar, in vršilec dolžnosti generalnega direktorja policije, magister Senad Jušić, prosim, pridite na oder in predajte visoka priznanja. Visoko policijsko priznanje, veliki ščit policije z bronasto zvezdo prejmejo. Vladimir Kucek iz sektorja za mednarodne policijske operacije v službi generalnega direktorja policije. Matjaž Lestovar iz sektorja prometne policije v upravi informirane policije na generalni policijski upravi. Danes ugotovljen, da zadnje pa zaposlen v upravi kriminalistične policije na generalni policijski upravi. Tomaž Prezic, po pooblastilu vodja centra za varovanje in zaščito na generalni policijski upravi. Marjan Fer, iz centra za varovanje in zaščito na generalni policijski upravi. Daniel Žaga, poveljnik specialne enote na generalni policijski upravi. Niko Kolar, direktor policijske uprave Celje. Darko Mer, vodja odvedila v sektorju kriminalistične policije na policijski upravi Maribor. Milan Gravel, danes pokojen, nazadnje pa zaposlen na policijski postaji Lenart na policijski upravi Maribor. Edgar Kometar, direktor policijske uprave Nova Gorica. Thank you.
spoštovani nagrajenci pa iskrene čestitke. In vseh kvalitet, ki jih mora imeti policist, nosite nekaj
presežnega, neizrekljivo samo svojega in zato dragocenega. Ko vas je bilo še malo manj na naših ulicah, je nastala ta pesem, Vam v čast. In naj bo ta hit v žlahten spomin policistka vseh generacij. Sem doma. Srečno, policistke in policisti.